Nocoj v temi dneva predsednik državnega zbora Igor Zorčič in predstavniki poslanskih skupin še niso dosegli dogovora o rešitvi, ki bi omogočala tajno glasovanje zunaj državnega zbora. Dvotretinske večine za spremembe poslovnika državnega zbora ni. V delu koalice in tudi Zorčič rešitvi z mobilno komisijo, kar predlagajo v LMŠ, Levici, SAP in SD, niso naklonjeni. Zorčič opozarja na etični vidik. V 9 od 12 slovenskih statističnih regij bodo v torek v novič v šolo šli učenci prvega triletja in otroci v vrtce. Maske za učitelje in vzgojitelje bodo obvezne, morali bodo tudi na testiranje. Pogovarjali se bomo s predsednikom Združenja ravnateljic in ravnateljev Gregorjem Pečanom. Žičniške naprave pa se bodo lahko v večjem delu države zagnale že ta vikend. Še vedno pa bodo morali smučari, razen nekaterih izjem, predložiti negativni hitri test, ki ne sme biti starejši od 24 ur. Precej nejasnosti je še okrog organizacije testiranja. Naš gost bo tudi podpredsednik Združenja žičničarjev Boštjan Paradiž.